Tjaša. Halo. Kaj pa ti, kar tukaj spiš v zunaj? Ja, zdaj ko še fotki. Zakaj? Ja, nimam več stanovanja. Kako to? Ja, tako je nastala situacija. On se me urdi. Ja. Nove. Greš meni na kavo, stanovanje. Pa pija. It's a wonderful night. Come on and break it on down. You know the music search engine need a tune up. Soon as they out the gate, they all wanna hit a corner. Well, that was cool, but then I heard a rumor. Your crew was riding for the white glissered over. Well, let me tell you how we do it in California. We'll have you on the run just like a puma. Pa je moje stanovanje. Valjda smo pogledali. Pa res malo razgleda. No, tule je moja soba. Kako in fajn. Kaj imaš timro? Ne, tule je. A ja, še. Tule imamo kuhno. Ne. Kaj si našel ti to stanovanje? Na kamerici. Kaki kamerici? Nisi že slišala? Ne. Spletna stran, kjer lahko najdeš prosto stanovanja. Pokažem. A ja? Ja. Glej. Ta stanovanje je super. Najprej greš na spletni portal dostop.si, pišeš in se potem tukaj vidiš, imaš... Aha, kamerica. To je kamerica. Ja, ampak se moraš najprej prijaviti. Si prijavljena, imaš mail? Ne, nisem. Na dostopu. Ne, nimam. Zakaj se pa imam druge maile? Ne, moraš imeti dostopov mail, se registriraš, dobiš dostopov mail in potem lahko dostopaš do kamerice in iščeš stanovanja. Le, čakaj. Daj klikni to stanovanje. Vidiš za 2 osebi. To bo jaz poklica. Ja,